Path for Soil, termofilen kompost, praktične informacije. Pozdravljeni, ime mi je Alfred Grand. Ta Path for Soil video vam bo predstavil uvod v proizvodno in uporabo termofilnega komposta. Na koncu videa boste dobili še nekaj dodatnih informacij o teh temah. Vabim vas, da si ogledate še ostale videe Best for Soil o kompostu in drugih temah v zdravju tal. Kompostiran organski material ali KOM je proizvod, ki nastane tekom mikrobiološke razgradnje organskih snovi v anaerobnih pogojih. Proizvajamo lahko mnogo različnih vrst komposta z različnimi lastnostmi, odvisno od metode, obsega, intenzivnosti in vložnega materiala kompostiranja. Termofilen kompost, ki ga imenujemo tudi kompost vročega trohnenja, je najbolj pogost kompostni produkt. Pridobivamo ga lahko v različnih obsegih, od manjših kupov, ki jih ročno obračamo, do industrijske proizvodnje, ki jo poganjajo traktorji ali avtomatizirane industrijske linije. Termofilen kompost ima več dni temperaturo v celotnem obsegu med 60 in 65 stopinj Celzija, temperatura pomaga uničiti in dezaktivirati semena plevelov in patogene v kompostu. Proizvodnja komposta je podvržena različnim pravilom v vsaki posamezni državi članici EU. Ta pravila se razlikujejo tudi glede na obseg predelave, uporabljene vire in tveganje onesnaženja, na primer površinske in podtalne vode, s proizvodnjo komposta. Vaša idealna lokacija za proizvodnjo komposta je odvisna od najrazličnejših dejavnikov. Poleg upoštevanja lokalnih in državnih predpisov je glavna odločitev ta, ali boste kompost proizvajali na izolirani površini, kjer lahko nadzorujete in zbirate odplake in kjer lahko delate v mokrih pogojih, ali pa boste kompost proizvajali neposredno na zemlji. Upoštevati morate tudi dostopnost in stroške prevoza, kot tudi emisije, ki jih kompost oddaja, kot so vonj, prah in drugi delci in njihov potencialen učinek na okolje. Če želite sami proizvajati kompost, je dostopnost virov organskega materiala ključnega pomena. Najbolj pomembna lastnost, ki jo morate upoštevati, je razmerje med ogljikom in dušikom v vašem viru organskega materiala. Različni tipi gnoja so pogosto samozadostni, še posebej, če vsebujejo steljo, v kateri prevladuje ogljik. Če uporabljamo druge vire, moramo pripraviti druge osnovne mešanice. Vsak organizem potrebuje določene pogoje, da lahko uspeva, kar velja tudi za mikrobe, ki proizvajajo termofilen kompost. Dostop do kisika v kompostu in vlažnost med 60 in 80% sta nujna. Za zagotavljanje poteka procesa je potrebno imeti dovolj fizične strukture v kupu, ki omogoča prisotnost kisika, kup pa je potrebno tudi dovolj pogosto obračati tekom vsakega koraka. Na tej točki, vsaj na začetku procesa, lahko delamo še popravke za doseganje vsebnosti vode z zalivanjem in tudi za zagotavljanje potrebnega razmerja med ogljikom in dušikom. Količina tehnologije, ki jo potrebujemo za proizvodnjo komposta, se spreminja glede na obseg proizvodnje. Za industrijsko proizvodnjo potrebujemo nakladalnik, katerim postavimo in obračamo kup in s katerim nalagamo material na sito za sejanje. Za raztros komposta potrebujemo tudi trosilec. Pogosto se za obračanje kompostnega kupa uporablja 3-metrski obračalnik, ki se ga priklopi na traktor. Obračanje kompostnega kupa je počasen proces, zato je najboljša možnost lahko traktor, ki omogoča obračanje s hitrostjo 200 do 400 metrov na uro, ali pa, da ima obračalnik lasten hidravlični pogon
in možnost, da ta traktor uprosti tek. Večina naprav za kompostiranje si lahko med sabo deli več kmetovalcev, lahko jo najamemo ali pa delo opravi zunanji izvajalec. Poleg osredotočenja na optimizacijo proizvodnje komposta, se moramo posvetiti tudi spremljanju kakovosti komposta, ki ga proizvajamo. Tudi na to temo smo pri Best for Soil pripravili video. Izjemno pomembno je, da se seznanite z lokalnimi in državnimi pravilniki, ki urejajo raztros komposta. Ta pravila lahko določijo določen vidik kakovosti, določijo pa lahko tudi, kdaj se kompost lahko trosi in količino, ki jo lahko raztrosimo na njivi ali v rastlinjaku. Raztros komposta lahko pogosto zaupamo zunanjemu izvajalcu, odvisno od velikosti proizvodnje. Usposobljeni izvajalci imajo vso potrebno tehnologijo, kot je na primer nadzor pritiska v pnevmatikah, pomagajo pa lahko tudi pri urejanju dokumentacije, ki je potrebna pri raztrosu komposta. Proizvodnja komposta je proces, ki zahteva obilo znanja in nekaj izkušenj. Če želite več informacij o kompostu, vabljeni, da obiščete spletno stran Best for Soil, kjer so na voljo dodatni viri.